Slaba banka je državno podjetje, na katero so bila od običajnih bank prenesena tako imenovana slaba posojila. To so posojila, ki so jih najeli ljudje ali podjetja in jih bankam niso mogli vrniti. Običajne banke brez slabih posojil delujejo bolje. Slaba banka pa ima nalogo, da slaba posojila prodana prej podjetjem, ki menijo, da ta posojila lahko iztirjajo. Vlada je za vodilne v slabi banki izbrala domače in tudi tuje strokovnjake, saj naj bi imeli veliko izkušenj z izterjavo slabih posojil. Izbrala je Larsa Niberga in Torbjörna Mansona. Oba sprejemata pomembne odločitve v slabi banki, ki vplivajo tudi na to, koliko denarja bo imela naša država. Mnogi menijo, da za svoje delo vodilni dobivajo previsoko plačilo. Manson je na primer prejemal 20 500 evrov na mesec, kar je približno petkrat več od plače predsednika vlade. Vlada mu je plačo spomladi sicer znižala, a računsko sodišče je ugotovilo, da je pred zniženjem plače prejel še več 10 000 evrov nagrade. Vrto glavo visoko je splačila v slabi banki, je odobril predsednik slabe banke Niberg, a tega ni povedal našemu finančnemu ministru Dušenu Mramorju. Tam mu zato ne zaupa več in je vladi predlagal, naj Niberga razreši. Nekateri politiki pa so zahtevali menjavo celotnega vodstva banke. Torej, številni menijo, da vodstvo slabe banke prejema previsoke plače, ker se je to pred spomladanskim zniženjem plač izplačalo veliko denarja, mu nekateri ne zaupajo več.